Približno 200 metrov od obale, tule na dnu morja leži ogromna potopljena ladja in mi jo gremo danes raziskati. Smo na Rtu Kamenjak, najjužnejšem delu Istre. Potopljena ladja se imenuje Vis in sam je še nisem zares preučil. Prvič zato, ker je precej strašna, res je velika, drugič pa zato, ker je kar globoko. In tudi, če bi bil neustrašen, je to na dah kar velik izziv. Z mano sta še Blaž in Mojca, zato ker... In v vodo gremo takoj, ko se dogovorimo, kako in kaj. Mislim, da smo oblikovali glavne 3 cilje. Poskušali bomo posneti krmilo na eni strani ladje in mogoče celo dobiti kak selfie z njim. Potem bomo poskušali ladjo posneti z obeh strani. Dolga je 57 metrov, kar je predolg, da bi jo na 30 metrih globine kar preplavali. In še tretjič, poskušali bomo malo pokukati v notranjost ladje ali pa celo noter zaplavati. Ko načrtuješ, se sliši simpel, ko hočeš izpeljati, pa niti ni. Na poti tja smo bili zelo optimistični. Jaz sem ugotovil, da sem v precej boljši formi, kot sem mislil. Shujšal sem. Ampak spregledali smo, da moramo do ladja najprej preplavati. To je 250 metrov plavanja. Malo zadihani smo namestili bojo in hitro ugotovili, da nismo sami. Tale morski klobuk je nenevaren in ga lahko brez slabe vesti opazujete, zgleda zelo lepo, dočim tole kompasno meduzo raje puste pri miru, ker opeče. Lahko kar precej. Ladja, ki nas zanima, leži na globini od 20 do 35 metrov. Kako pa se je znašla tukaj? To je prva namerno potopljena ladja na Hrvaškem. 22. maja 2016 so jo potopili, da bi postala umetni podvodni greben in menda noro deluje. Zdaj pa, kako namerno potopiti ogromno ladjo in zakaj? Puljan Arsen Brajkovič je ladjo Vis kupil na dražbi leta 2002 v Črni gori in jo hotel spremeniti v luksuzno jahto, zato ker ima res bogato zgodovino. Občasno je bila glavno poveljniško plovilo vojaške mornarice. Z njo se je vozil Tito, nekateri člani angleške kraljeve družine in druge slavne osebnosti. Ne vem zakaj, ampak ta prenova se ni izšla in lastnik se je odločil, da jo bodo potopili v bližini Rta Kamenjak. Kako? Razstrelili so jo. Seveda v dogovoru z vsemi potrebnimi službami si predstavljam, čeprav še zdaj ne vem, kaj točno je ta človek delal gor, med tem, ko je šla v luft. Zdaj pa gremo pod vodo. Potop do ladje, ki počiva na dnu, je že zaradi vidljivosti zanimiva izkušnja. Najprej ne vidiš nič, potem pa se ti počasi pred očmi začne prikazovati ogromna ladja. A jo vidite? Trenutno smo tule. Sledimo Tomasu, naši okrepitvi v naslednjih dneh, ker je raziskovanje trajalo precej dlje, kot sem predvideval. V naslednjih tednih smo naredili še nekaj potopov, da bi ladjo res dobro pregledali in imeli boljšo predstavo, kje je kaj. Ampak najprej naši preprosti cilji. Gremo do premca, torej do sprednje strani ladje. Ni slabo ohranjen, ne? Jate rib so tukaj kar pogoste, kar pomeni, da je misija umetnega grebena na pravi poti. To smo želeli preveriti tudi od znotraj, v bistvu je bila to moja največja želja, zaplavati v ladjo, ampak izkazalo se je za bolj zapleteno, kot sem upal. Kaj bi rekli, kje smo zdaj? Tukaj smo na začetku preživeli največ časa, to je najplitvejši del razbitine oziroma najvišji del ladje. Za trenutek se poslovimo od dimnika in teh zanimivih odprtin, ampak kmalu se vrnemo. Pri potapljanju na vdih je pač tako, da pod vodo ne moreš biti neomejeno časa. In ravno to je bil naš največji izziv. V teh intervalih pogruntati, kje je kaj, glede na skice, ki smo si jih ogledovali na kopnem. Skice sicer niso vsebovale nobenih napotkov za vstop v ladjo, tako da smo kar nekaj časa pregledovali možnosti in iskali lep prehod. Lep pomeni, da ima jasno viden izhod in da je dovolj prostora. Takšne majhne luknje tako odpadajo, čeprav so mamljive. Jasno je postalo, da bo treba pogledati malo globje. In če smo civilizirani ljudje, potem se lahko enostavno spustimo po stopnicah.
takole. Smo na približno 27 metrih globine in tole pa obeta. Vidim prehod, ni daleč, malo je sicer strašno, ampak super. Najprej na zrak, nabrati moči, se uskladiti glede varnosti, potem gremo pa noter. Da bomo bolj mirni, smo se odločili, da vstopimo z druge strani. Evo, tule. Zaplaval sem v odprtino, ampak hitro ugotovil, da nekaj ne štima. Tukaj ni bilo prehoda, pa še GoPro mi je padel iz roke in skoraj bi ga zgubil. Vse naše težave z vstopom v ladjo so bile povezane z orientacijo v 3 delih, recimo in tako. Najprej na kopnem gledaš skico in si jo poskušaš čim bolj zapomniti, potem na boji poskušaš svojo bojo nacentrirati tako, da boš zadel mesto, ki ga iščeš, in potem v globini gruntaš, če ti je uspelo in kje pravzaprav si. Na srečo s krmilom nismo imeli teh težav. Vrv vodi namreč naravnost do krme in če ji slediš, najdeš krmilo. Tukaj je treba paziti bolj na globino. To je najglobja točka naših potopov, nahaja se 30 metrov globoko. Ampak načrtovali smo selfie s krmilom. To je krmilo. Tole šteje kot selfie. Če naredim freeze frame videa. Zdaj pa nam je ostal samo še vstop v ladjo. Po nekaj dnevih potopov in iskanja pravega mesta nas je rešil posnetek razstreljevanja ladje, ki sem ga dol potegnil prav za montažo tega videa. Se ta posnetek ste videli malo prej, zato ker je v določenih kadrih ladja zelo lepo vidna, še posebej pa so vidni vsi njeni predeli in vse etaže, če lahko temu tako rečem. Po teh kadrih smo končno vedeli, kje je kaj in bili pred zadnjim poskusom. Najprej sem šel zadevo preveriti z baterijo. Lepš se vidi, manj strašno je. Tokrat je bil plan drugačen. Vstopim skozi vrata ob strani, izplavam pa skozi en še bolj odprt del. To je bil plan. Spet smo na 27 metrih globine. Iščem vstop v spodnjem nivoju. Ne okno, ampak vrata. Aha, tukaj so. Končno! Ampak po vsem tem času sem ugotovil, da smo šele na začetku. Ogromno se še da raziskati, veliko prostorov pregledati in še kaj zabavnega imam v mislih. Do takrat lahko pogledate še tole sladkovodno avanturo z Marijem Čulibrkom in Somi v Blejskem jezeru in se vidimo naslednjič. Čau!